Ah, Roštilj, a obstaja na svetu sploh še kaj lepšega? Ne. Roštilj je taka čarobna stvar, ki naredi hrano boljšo, pijačo bolj osvežilno in stat par ur pod soncem sredi poletja bistveno bolj sprejemljivo. Naj bo na plaži, na jasi, v gozdu ali samo doma na terasi, Roštilj vedno vzame nekaj tako banalnega, kot je obrok in ga naredi v doživetje. Smo taki ljudje, ki Roštilju posvetimo svoje vikende, ampak obstajajo pa tudi taki kalibri, ki Roštilju posvetijo svoje življenje. In ta video bo poklon enemu od njih. Preden nadaljujemo, je pa tu seveda naš čudovit sponzor Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna, zato, ker je ameriški Netflix ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Pač, če slučajno gledate na internetu še druge vroče vsebine kot mene, ko Roštiljam. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo po 83% popustom in z dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate na telefonu, na računalniku in z njim založite tako sebe kot celotno svojo družino. Tako da ga obvezno preizkusite, sploh ker če vam karkoli ne odgovarja, vam v roku 30 dni vrnejo celotno kupnino, tako da res nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa pejmo na video. Zdaj bi vam pa rad predstavil mojega novega idola. Človeka, ki ima v življenju eno srednjo strast in slast. In to je Roštilj. Dame in gospodje, Aleš Bavdek. Pri Bavdku, pozlejte. Bleskavice ono, čevapiče. Hrustljave perotničke, to je samo pri Bavdku. Samo pri Bavdku, ker kje ste še drugače kje videli pleskavice in čevapčiče? Pač niste jih, razen če ste bili... Pri Bavdku! Točno tako, ker pri Bavdku pač vidiš en kup enih stvari, ki jih druge preprosto nimajo. Pivške klobasice, pogledajte jih! To je samo pri Bavdku! Domače lepinje, samo pri Bavdku! Kako lepo je, vreme, vse je fenomenalno! To je samo pri Bavdku. Vse je samo pri Bavdku. Pivske klobasice, domače lepinje, še celo lepo vreme. Tega druge ni. Ko je pri Bavdku lepo vreme, je druge dež. In ko pri Bavdku pada dež, druge pada ogen. Sam pogledajte, to je samo pri Bavdku. Izpod peke, slasten, hrustljav, original bosanski burek. Originalen bosanski burek, samo pri Bavdku. Burek! Ker ni originalen bosanski burek, če ga niste dobili v eni vasi pri cerknici. Slovenski cviček, to je samo pri Bavdku! Samo pri Bavdku je slovenski cviček. In slovenski cviček mu pravimo samo zato, ker je Bavdek bil dovolj prijazen, da nas je spustil zraven. To je tako kot frendu, ki ni nič prispeval za darilo, vseeno pustiš, da se podpiše pod kartico, ker veš, da je v finančni stiski. Tako nam Bavdek pusti, da se šlepamo na njegov račun. Kakšna duša od človeka! To, da ima vino, no, okej, cviček pa tudi ne preseneča, ker pri toliki hrani preprosto paše nekaj za popit. Si vino! Na Exatlon, da ni tle malo narobe razumu, kar piše, ker ta tle jaz gleda, kot da se bolj pripravlja na kakšno drugo vrsto Exatlona. Ne bojte, kaj je dan pri Bavdku? Na jediniku? Jaz sem na mizi naštel 4 odprte pive in 1 litrco, tako da... Glede na to, da je snemalec mladoleten, ne vem, kaj je na jediniku danes, ampak jutri bo izgleda goveje župca in aspirin. Ne, sej se hecam, pri Bavdku se vedno alkohol konzumira samo v meh normale. Pravilno to, veš? Nikoli do te mere, da bi se mu pletil jezik. Bivša simfonija. Pod velbi. Nad velbi. Nad velbi. Ali pa, da ne bi bilo več varno. In to se mi zdi tudi dober zgled za nas ostale. Če že moremo pit, naj bo vsaj v zmernih količinah. Na zdravje, vsem TikTokovcam.
YouTube-u tam, ko to spremljate. O, na zdravje! In me boste spremljali tudi na mojem pohodu 8. aprila. Kaj, kaj? Ko se prijavite na mojo telefonsko številko 041 30 006 na zdravje. Čaki, se samo meni zdi, ali je to ena številka premalo? Mogoče se je tako odločil, ker mora biti malo challenge za fene. Moraš ugotoviti, kjera cifra manjka in kje, če si hočeš zaslužiti pogovor z Bautkom. Pa nič 66 ima na koncu. Eno cifro je strano James Bonda. Mogoče pa Bavdek upokojen tajni agent, ki je delal pred njim. Evo, Godler, pa imaš za novo knjigo. Vohun, ki mi je roštiljal. A ja, pa kot je namignul, ima rad tudi fizične aktivnosti, potem ko se je dobro naje, seveda. Ker konec koncev, vsej prazna vreča tudi ne more stati po konci. In ko smo že pri stvareh, ki stojijo po konci, pri Bavdku se tudi radi ukvarjajo s pohotništvom. Ima namreč videe kot pri Bavdku pohod. Pri Bautku pohod ob žici zaključen. Pri Bautku ultra pohod. Ja, kar precej je posnel v temu, kako se rad druži z drugimi pohotniki in pohotnicami. Ker to je zgleda nekaj, kar Bautku paše. Mislim, ni čudno, se konec koncev vseeno je... Alfa Samec! Alfa Samec! In s takim telesom, kdo bi mu lahko oporekal? Mislim, če bi jaz bil taka mišica, bi tudi jaz bil konstantno brez majice, ne glede na situacijo. Temperatura minus 500 stopinj. Ambe, z nami je vroče pri Bautku. Ja, pri minus 5 stopinjah in zdravem roštilja, ker ti ves čas šprica maščoba gor je on brez majice. To je pravi moški. Pa eni tipi mislijo, da so mačoti, ker se tuširajo s hladno vodo, ampak Bavdek... On se umiva snegom. Za njega je še tekoča voda preveč poženščena. Z vsako stvarjo, ki jo naredi, ti da vedeti, da nisi pri nekem fancy šmensi gostitelju, ampak... Pri Bavdku! Ej, ne bi mogel boljše povedati. Všeč mi je tudi, kako je igril z naslovi na svojemu kanalu. Enkrat napiše pri Bautku s T-jem, enkrat z D-jem, enkrat kar oboje. Kdaj napiše Bavdek in Bavtek v istem naslovu? In pa vzhod. Ker briga njega, kako v šoli učijo strani neba. On dobro ve, da so zever, jug, vzhod in zahod. Bavdek je pač tak, da se rad malo poigra z jezikom. Samo gledajte, kako se zabava z izgovorjavo besede po strvi. Po strvi! Po strvi! A pogledajte, koliko po strvi! Da sploh ne omenjam njegovih klasičnih igric čuti. Pogledajte temperatura! Pri Bautku, pogledajte muziko! Ja, pogledajte muziko, a ni lepa? Meni osebno ne vem, če je v življenju kaj bolj všeč, kot da se proti večeru nekam usedem in tam gledam muziko in voham sončni zahod. A ja, in ko smo že pri vohanju... Povohajte ga, kole poniki! To pa ni švoh, stari. A ja, niste vedli, na YouTube Premium imaš tudi vonj. Če bi tudi vi lahko to vohali, bi mogoče malo boljše razumeli nekatere reakcije od Bautka. Marjan, marjanski, hihanski brantin. Ja, stari, to so vonjave, ki te dajo na obrate. Ne razumem edino, kako je lahko njegova publika v živo tako hladnokrvna. Muzika, tako zvite. Mislim, dejte no folk, ste v prisotnosti legende. Vi se pa obnašate kot ljudje, ki jih policija vleče na sodišče. Ajde, dejmo malo življenja, niste na pogrebu, ampak... Pri Bautku! Točno tako. No in kot je mogoče slišati v njegovi videih, se pri Bautku posluša tudi glasba. Pul velik fan je recimo slovenskega repa. Pri Bautku! Ja, Bavdek posluša Vauksa. In če sem lahko malo predrzen, to mogoče niti ni edini youtuber, ki ga Bavdek spremlja. Evo ti, šampinjoni, polnjeni! Polnjene šampinjone dela, moj skrivni recept! In to pa so šampinjoni, polnjeni z gorgonzolo. To je tako dobro. Nočem zdaj reči, da ga je videl pri meni in se je odločil probati, ampak... Človek lahko malo sanja. In seveda je kot pravi desc ponosen tudi na svojega jeklenega konjička. Ne vam pozabiti. Arak! Kdo to ve, to je arak? Arak! Jaz sem tukaj najprej pomislil, kaj je to arak?
kaj je to, neka športna značka za avto, kot AMG, M-Sport, GTI, GR, Nismo, kaj takega? Ampak ne, ARG je zavarovalnica. Kakšna legenda, stari. Namesto, da bi se hvalil s tem, kako drag avto vozi, kot to počnejo nesigurne budale, se on rajši pohvali, kako preudarno je zapravil cash za zavarovalnico, da mu bo ostalo več denarja za roštilj. Rečte, kar hočete, mož je pameten. Tukaj sem mu v videu celo vidi rubrikova kocka. Sicer malo zgleda, kot da je na neki točki probal na mesto z možgani rešiti z unim nožem zdraven, ampak to je samo še en znak inteligence. Zakaj bi se v neki matrov obračati okoli cel dan, če lahko razstaviš in se staviš nazaj v 2 minutah? Genij in genijalen je tudi njegov odnos do kritikov. In vem, kdo spremlja YouTube, ki imam tudi jaz, hej, ker točno vem, kdo me ogleduje. Ogleduje me tisti, ki me najbolj sovražijo, a to mi je zelo všeč. Človek se ne pritožuje, ker ga nekateri čudaki ne marajo, ampak on uživa v svojih hejterih, tako kot bi vsi mogli. Pač neverjetno mi je, koliko skupnega imam s to YouTube ikono. On obožuje svoje hejterje, jaz obožujem svoje hejterje. On roštilja... Pri bolcu! Jaz roštiljam. On uporablja svoj YouTube kanal, da vabi folk na dogodke uživo. Še zmeraj izbira prijavljen na pohod. Jaz uporabljam moj YouTube kanal, da vabim folk na moje nastope v živo. Mimo grede, 19. julija sem z mojo predstavo Čudni cajti v Lutkovnem gledališču v Mariboru. Pač toliko skupnega imamo, da mi je res že malo žal, da sem jaz tukaj, on pa je... Sej vestik je. Pri Bautku! Ampak na srečo ni vse zgubljeno, ker zgleda, kot da pri Bautku ni toliko fizična lokacija, ampak bolj stanje duha. Primerno hlajeno pivičko pri Bautku. Pri Bautku! Pri Bautku! Pri Bautku! Pri Bautku, Bautku, Bautku in pri Bautku. Zgleda zato, da si pri Bautku ne rabiš tam, kjer on roštilja, ampak je pri Bautku pa vso tam, kjer je dobra volja in srečni ljudje. In neki pijače. Zato od zdaj naprej veste, kje bom na počitnicah? Pri Bautku! Kje bom imel nastope? Pri Bautku! Kje bom plačeval položnice za RTV? Ne, okej, to še vedno v pisarni, ampak vse ostalo pri Bautku. Tako da upam, da se vidimo kaj tam, pa lahko skupaj spijemo kakšno žlahtno kapljico. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če so vam všeč hrustljavo zapečene perutničke. In naročite se na moj kanal, če bi radi več bautkosti v življenju. In seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!